Uspehe množimo, ko jih delimo. Z novimi paketi Mobitel neomejeni lahko uspehe brezskrbno delite že od 19 evrov na mesec. Neomejeno kličite, pošiljajte sporočila in brskajte po spletu v vrhunskem omrežju. S kuponom ugodnosti pa si zagotovite še nižjo mesečno naročnino za izbrani paket. Telekom Slovenije. Že 15 let za olimpice.